Procesi uglednih državljanov, ki se je prišla ponižati pred magistrat, kot je gospod Janša opisal takratni dogodek, sem se pridružil iz preprostega razloga. Ne maram namreč, da mi vlada stranka, ki je kljub manipulaciji z brezplačniki izgubila volitve, ne želim, da mi vlada stranka, ki je ponarejala dokumente za to, da bi blatila predsednika države, ne maram, da mi vlada stranka, ki se je šla kravjo kupčijo v Mercatorju s časopisnim podjetjem Delo, in ne želim, da mi vlada stranka, kateri predsednik je povzel del govora Tonija Blaira, ga prodal za svojega in zanj celo prejel nagrado.